Vsaka fotografija v sebi nosi unikatno zgodbo. Pravi fotograf, Bogi Urevc, ki nam je na ogled pripravil izjemno redke ujete trenutke, ki prikazujejo slikovite zgodbe o živalskih prebivalcih, naših gozdov in gora. Na letošnji poletni fotografski razstavi, ki si jo lahko ogledamo v Infocentru Triglavska Roža Bled, je na ogled 30 njegovih fotografij. Tokrat sem pripravil razstavo v sklopu Triglavskega narodnega parka, prikaz živali v visokogorju, v gozdovih, v bistvu ne samo živali, tudi rastline, narava, lune, vse, kar pač doživiš po teh pohodih. Na dan odprtja razstave pa smo si lahko ogledali še 20-minutno prezentacijo njegovih dih jemajočih fotografij. Zanimalo nas je tudi, kakšni so pristopi za nastanek tako fotogeničnih podob. So posebni pristopi, ker se jih moraš to navaditi, naučiti. Z dolgoletno moraš zgruntati te živali, njihove načine življenja, obnašanja, da prideš sploh v njihovo bližino. To so najtežje stvari. Sama tehnika fotografiranja niti ni tako težka. Kateri pa je njegov najljubši del dneva za fotografiranje? Najljubši del dneva je zjutraj, ko grem v druga, tretja ura zgodaj zjutraj, ko pridem do predbistva mojega fotografiranja, ko ugasnem lučko in grem potem še kakšno uro brez lučke v temi naprej in ko pride prva jutra na zarjo, takrat se pač začne življenje v gorah. Lahko bi rekli, da so njegove fotografije izjemno pripovedne. Vsaka fotografija ima svojo zgodbo. In pač, če bi zdaj potegnili eno mojo fotografijo izpred 30 let, vam v sekundi opišem, kje je nastala pa zgodba od nje. Ker brez zgodbe tudi ni fotografije. Če vzamemo povzetek po temu kozorogu, to je bila pa zgodba kar dobra. V bistvu, ko sem šel v hribe, v gore, to je bilo nekaj na višini 2300 metrov, mislim. Tam sem bil pa 2 dni z njimi. Sem pa prespal z njimi in tudi hodil z njimi, da dobi še boljši občutek. In tukaj se je naredil, da smo šli z ene gore dol, pa v dolino, pa nazaj gori. In jaz sem jih spremljal, pač na deleč. In točen na tem grebenu tukaj, ki je on začel hoditi gor, se je začel sončen vzhod, ki se vidi tista porubov, ki se vidi že sonček. In mu je osvetlil rogovje na rdečo barvo. Razstavo izbranih zgodb iz avtorjevega bogatega opusa, ki poleg svoje fotogeničnosti tudi ozavešča o ohranjanju narave, si lahko ogledate vse do 17. septembra.